malo bolje. Kot na prvi vožnji, brez pribitka za Dragana Gajiča. No, mi pa gledamo še en retro nastop, namreč Zastava Jugo in Matej Čanže. Predzadnji tekmovalec. Sredi v drugem krogu, oziroma v drugih vožnjah. Torej, Dragan Gajič, prvič z vožnje 1.39, tokrat z 1.30 in še malo čez. Že najavlja, da se bodo vozniki morali krepko potruditi. Če ga hoče danes tukaj na današnjem 15. turističnem avtoslalu, bo tudi premagati. Gledamo pa vožnje Mateja Čanška, Zastava Jugo, ki samo od zunaj, recimo, da izgleda kot Jugo. Pod kovino pa je vse zagotovo veliko močnejše, kot smo bili včasih vajeni v dobrih starih jugecih. Turbo polnila. Čas pa, recimo da meni 2 minuti, bo čas, ki ga bo potreboval, da odvozi tole progo Matej Čanžek. Že v cilju 2:04:90.